Predstavljamo vam vozilo Škodo Octavio z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2021 in ima 126.010 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnji spušni lonec je v odličnem stanju, zadnje levo ter zadnje desno vzmetenje oboje brez poškodb. Obe zaščiti podvozja sta tudi brez poškodb, rezervoar goriva prav tako v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb, enako na desni strani, kjer so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb. Prednji odbijač vozila ima nekaj površinskih prask, vendar je kljub temu v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2024 in imajo 8 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2023 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila ima nekaj površinskih prask, vendar je kljub temu v dobrem stanju. Zadnje desno platišče brez poškodb s pneumatikami letnik 2024, katere imajo 5 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče v odličnem stanju, pneumatike letnik 2024 in 8 mm profila.